In dobrodošli v mojem novem videu, z vami sem Domen Kulmen in danes bom naredil spet nov video in sicer bom naredil reakcijo na pesem oziroma komad zafrkavam se od poskočenih muzikantov in od Kingstonov, pa gremo kar si pogledat pa malo porektat, seveda. Ok, gremo pogledat. Samo da se jaz zvok slišam, sploh kaj. Že začetek komada se mi zdi res tako hud pa res dober, pač ozadje je res super to, pač kjer snemate prostori, pa to je kar super. Se mi zdi potem, gremo naprej. Zelo je zanimivo, ko se tata vzade, naprimer, ko poje, naprimer, Dejan Krajnc, pa še par drugih poleg, naprimer, pa se potem tisto vzade vrti, to je res jako noter v spoto, res. Mi je kar všeč to, ko se tako vrti, pa potem, ko poješ v vzade, pa res ful dobro izpade ven. Kot v spoto, seveda. Gremo naprej, še pogledaj. Sam kje to sploh snema, na nekem bazeni ali kje tam v Ljubljani, na kakem odru, ne vem. Se piše tako, meni si je v opisu. Dejan pa kar vmes neko melo namete tako, sem tja, prej pač je pokazal, ko je meto sem tja. Gremo kar naprej. To se meni zdi tako rap muzika, bolj mi rap deluje, ko pa tako navadna pesem. Tako, rečemo tata rata tata, ali pa, ne vem, oboje, pač rap, malo mi rap deluje, pa malo navadne glasbe to. Tako, pa ni bilo tole mislih, noter, zatim, ali ne. Zdaj se mi je, da sem videl Mikiča, noter, sam ni bil tako zgledal po isti faci pa to. Drugače ste pa fajn tole plesna skupina še poleg najeli, pa da to poleg plešejo, pa tako ful dober ples, ej to tako, tan, tan, ta, zafrka. Migajte, migajte, migajte. Zdaj Krajnc kar vmes med spotom se kar ne zna tisto napihljivo račko da spusti pa nekam tja gre v svoje. Zdaj gremo dalje komentirati. Samo me pa res zanima, zakaj glih v tem spotu se skozi, je skozi beseda zafrkavam se, to se tako skozi ponavlja na to spotu. Drugače spot je res jak, ampak ful velik se ponavlja, zafrkavam se, jaz zafrkavam se. To tako skozi se ponavlja ena in ista beseda.
Lahko bi še bilo kaj več besedila noter, mogoče, drugače pa kar super komad. Gremo naprej. Drugače pa zelo zanimivo, da ste ravno naredili komad za besedo Zafrkavam se. Res, ful dobro naslov pesmi ste si izmislili. Gremo naprej pogledat. Te lučke so res fajne vmes v spotu, pa to, pač prostori so mi res to všeč, tako kot sem že prej na začetku izrazil oziroma povedal, pa ta disko, pa to, to kar super. Gremo naprej. Zdaj pa ta konc spota že. Spot se mi zdi res hud, komad mi je kar super, res moram priznati, tako kot sem že vmes malo tu pa tam kaj povedal, pa malo počvekal oziroma po komentiral. Spot je dobil že 3201 ogleda, pred 12 urami je bil objavljen, 150 lajkov dobil, 10 dislajkov, 3 komentarji, pa jaz sem vam komentiral hud komad. 3 lajke že gor, lepo, lepo, pa še 2 poleg sta komentirala. Drugače pa res super, ko ima še naročenc na vas poskočni muzikanti, tako da ja. No ja, in jaz bom zelo tudi počas zaključil s tem videom, upam, da ste uživali v tem videu, ga lajkajte, subscribejte nam in mi seveda pišite od spod pod komentarje. Pa nasvidenje, adios, bebe, čau, čau, pa imajte lep dan, še naprej.